Evo, torej, zdaj v tem drugem delu današnjega webinarja prehajamo iz besede plastika, ki jo bomo tudi še večkrat ponovili, do mikroplastike, ki je ta jedro našega projekta. In tudi tukaj sem razmišljala, kako narediti povezavo med prejšnjim predavanjem, pa zdaj, ko se temu, ki se nadaljuje. In kaj sem v bistvu naredila? Postavila sem se v vašo vlogo, vlogo dijakinje, in razmišljala, kako bi zdaj jaz preko spletnih virov našla definicijo o plastiki, o mikroplastiki, kako bi našla povezavo. In moram reči, da je danes na voljo res ogromno informacij. In sem želela preko spleta ugotoviti oziroma najti najpogostejše zadetke definicije same plastike. Jaz verjamem, da ste vsi na predhodnem predavanju definicijo dobro spoznali in jaz upam, da vam bo tudi v takšni obliki ostala v spominu. Prav tako vas mogoče še na tem mestu pozovem, da se potem tudi kasneje še mogoče obrnete na našo spletno stran oziroma to učno platformo, kjer bodo te informacije še vedno na voljo. Vsekakor pa sem definicijo plastike poleg slovarja slovenskega knjižnega jezika kot dijakinja poiskala še na Wikipediji in na Googlovem spletišču, ki se mi zdi, da je dosti pogosto za to populacijo. Hkrati sem pa poiskala definicijo tudi mogoče na bolj specializirani spletni strani, Plastic Science, in kaj lahko v bistvu vidimo, da so, bomo rekli, te definicije ali pa opisov se malo med seboj razlikujejo, so podobne v splošnem, vendar ne vse tako zelo eksaktne, kot smo plastiko definirali mi danes. In zato mogoče na tem mestu še en tak nasvet, da ko iščemo informacije, se res poslužujemo tistih najbolj relevantnih virov, lahko so to spletne strani različnih agencij, uradnih organov, tudi kakšnih šol. Tako da, ja. Vrnila bi se mogoče tudi na tole tabelo. Zdaj smo tole tabelo ste videli na začetku, zdajle vmes ste kar precej informacij pridobili glede samih polimernih materialov. In tukaj lahko še enkrat ponovimo, da danes, pa tudi še pogledamo 11 let nazaj, so najpogosteje uporabljeni polimerni materiali poliolefini, to so polipropileni, polietilen, ki ga tukaj tudi vidite, ki je lahko prisoten v različnih gostotah, kot je bilo tudi predhodno že povedano. Zdaj, plastika smo tudi povedali, da je lahko razvrščena glede na različne ključne značilnosti, ki so pomembne na eni strani za proizvodnjo, za zasnovo izdelka, tudi za njeno končno uporabo. In tam na prejšnjem predavanju smo videli, da se lahko na osnovi fizikalno-kemijskih lastnosti tudi ločijo v termoplaste in pa termosete. In mogoče me lahko tukaj, Irena, tudi vi še dopolnite, se mi zdi tudi zelo zanimiva informacija, da termoplasti so tisti materiali, pri katerih, ki so na nek način, jih lahko reverzibilno preoblikujemo, kar pomeni, da jih pri segrevanju na primer sestalijo in jih lahko po hlajenju sestrdijo, kar pomeni, da jih lahko teoretično neomejeno dolgo časa ponovno uporabljamo. Medtem ko termoseti so pa tista družina polimernih materialov, ki se pri segrevanju kemično spremenijo do te mere, da jih ni možno potem reverzibilno pretvoriti in pa ponovno v takšni obliki uporabiti. Ja, tako da tukaj sem mogoče potem samo želela še povedati, da v teh najbolj pogosteje uporabljenih polimernih materialov, ki jih mi srečamo v vsakdanjem življenju, v povprečnem vsakdanjem življenju, je na primer 15%, tako sem tudi ocenila, termosetov, sicer imamo pa res večino termoplaste, ki imajo, bomo rekli, res dolgo življenjsko dobo.
Tule na tabeli sem potem tudi zbrala še tiste najbolj pogosto uporabljene, s katerimi se dnevno srečujemo. Dodala sem tudi kratice. To pa predvsem zaradi tega, ker ko, ne vem, rokujete s kakšno embalažo, je gor tudi oznaka. In te oznake so velikokrat v obliki kratic, kot je na primer, zdaj sem zbrala polimetilmetakrilat, PMMA, ki ga velikokrat zasledimo na embalažah izdelkov za osebno nego. Mogoče vas kot končne uporabnike seveda zanima, kje, v katerih aplikacijah, torej kje se ta plastika sploh uporablja. Jaz sem zdaj tukaj te najpogostejše vrste polimernih materialov malo razdelala, napisala, kje jih najdemo. Sem pa vseeno nekako poudarek dala na te dve prevladujoči strukturi, to sta polipropilen in pa polietilen. In vidite, da glede na aplikacije, torej v številnih embalažah, folijah, vrečkah, tudi igračah, in glede na vse te aplikacije je res logično, da so ti polimerni materiali v našem vsakdanu tudi najbolj prisotni. Zdaj, kako pa jih, bomo rekli, kako se, ne vem, kako določiti, kateri vrsto polimernega materiala v kakšnem izdelku uporabiti, seveda to so njihove lastnosti. In tudi polipropilen in polietilen imajo različne lastnosti, ki jim potem narekujejo njuno, tisto končno uporabo. In tukaj v bistvu bi vas vse prisotne prosila, če mogoče res pozorno poslušate, ker bom v nadaljevanju zastavila nekaj vprašanj. Zdaj želim si, da bi na ta vprašanja odgovarjali v živo, tako da res bi prosila za sodelovanje. Na desni strani tele drsnice je tabela, v katero sem na kratko predstavila te bistvene razlike med tema dvema najpogostejšima oblikama polimera, ki spadata v isto skupino. In vidite, da polipropilen je kemijsko in toplotno bolj obstojen polimer, torej zdrži višje temperature in ostane v brezhibnem stanju tudi v temperaturi do 170 stopinj, medtem ko polietilen v nižjem temperaturnem rangu. Sam polipropilen je mogoče manj prožen, je po drugi strani zaradi tega težje lomljiv, je tudi lažji, barva je pa polipropilena mogoče prosojno bela, medtem ko pri polietilenu brezbarvna. Zdaj, ta možnost recikliranja, oba polimera spadata v skupino termoplastov, kar pomeni to reverzibilnost, torej segrevanje in ponovno preoblikovanje oziroma ohlajanje in uporabnost. Zdaj pa mogoče tukaj preidem na mikroplastiko. Kaj je pa mikroplastika? Tudi tukaj sem iskala različne definicije, sicer tukaj nisem prišla do tako raznolikih opisov, kar se tiče osnovne definicije, ampak nekako se vse definicije, ki jih na spletni strani najdemo, vračajo na izvorno definicijo, ki jo definira Evropska agencija za kemikalije oziroma European Chemicals Agency ali tudi EHA. Mogoče bom tudi ta izraz večkrat vmes uporabila. EHA je agencija Evropske unije, ki izvaja zakonodajo Evropske unije o kemikalijah, seveda z namenom, da zaščiti okolje in pa naše zdravje. Namreč vemo, da boljša kot je poznavanje, boljša kot je pravna ureditev nevarnih kemikalij, boljša je zaščita tako potrošnikov, delavcev in tudi okolja, in s tem se lahko olajša recikliranje in pa tudi s tem se industrijo spodbudi k razvoju varnejših alternativ. In agencija EHA pri tem
ima eno izmed pomembnejših vlog, ker tudi prejema in ocenjuje posamezne registracije iz vidika skladnosti z zakonodajnimi predpisi. In Evropska agencija za kemikalije definira mikroplastiko kot majhni trdni plastični delci v dimenzijah manjši kot 5 mm, ki so sestavljeni iz različnih polimerov, tudi nekih funkcionalnih aditivov in, bomo rekli, predstavljajo neko zaskrbljenost. In v tem tudi v nadaljevanju. Tudi Wikipedia, Google, Plastic Europe opredeljujejo mikroplastiko na ta način, namreč splošno je obveljala definicija, da so mikroplastika delci velikosti manj kot 5 mm. Seveda, da si pa lažje to predstavljamo, kako pridemo do te mikrodimenzijske skale, si pa poglejmo merilno skalo v osnovi. In tudi v uvodnem srečanju smo govorili o tem, kako zanimivo je to, da si mi nek problem ali nek izziv ali neko vprašanje se ga zavedamo, si ga postavimo prej, če mi to stvar vidimo oziroma lahko otipamo, kar pomeni, da če mi govorimo o makro velikosti, torej to so centi, deci, deka, govorimo o produktih, pa lahko govorimo zdaj na primer o plastiki. To so izdelki, ki jih vidimo, in bila je narejena prav raziskava, kjer so ugotovili, da so stvari, ki so jih ljudje, anketiranci videli, so se prej zavedali neke potencialne problematike ali nekih vprašanj, kot pa na primer v nekih primerih manjših snovi v mikro ali celo nano velikostih, ki jih s prostim očesom zelo slabo, težko ali pa sploh ne vidimo. In zelo podobno je lahko situacija tudi na področju mikroplastike. Torej, ko govorimo o mikro, torej govorimo o velikostnem redu 10 na -6, da pa si vi to sploh lahko predstavljate. To je območje, v katerem lahko zaznamo evkarionsko celico, bakterije, celično jedro, ko pa gremo v velikostni razred še pod 1 mikrometer, govorimo pa o velikosti virusov in pa tudi drugih makromolekul, kot so na primer proteini in pa ribosomi. Zdaj, kje na merilni skali pa smo z mikroplastiko? Tukaj, po definiciji, je to tista plastika, ki je dimenzije, torej premera manj kot 5 mm. Zdaj, pred leti je bilo predlagano, da bi se izraz mikroplastike uporabljal za tiste dimenzije, ki so manjše kot 1 mm, torej da v območju res mikroskale, vendar je vseeno kasneje se ta zgornja meja 5 mm vse splošno sprejela, predvsem zaradi tega, ker v tem rangu so vključeni tudi vsi tisti delci, ki jih lahko organizmi zaužijejo. In na nek način se je s to višjo mejo tudi povečala varnostna mreža, kar se tiče mikroplastike. Mogoče vam tukaj še kot neko zanimivost lahko povem podatkov o usodi teh mikrodelcev, torej plastike v mikrovelikosti ali velikosti manjši kot 5 mm v našem prebavnem traktu, na primer, je zelo malo. Ampak vseeno mogoče za en tak občutek, črevesna stena je zelo pomembna biološka bariera v našem telesu in skoznjo lahko prehajajo delci manjši od 150 mikronov, nekje tukaj. Ko pa še globlje, na primer v tkiva, pa lahko pridejo manjši delci tudi od 1,5 mikron. Da si mogoče to občutek velikosti delcev lažje predstavljate. Poleg osnovnih definicij mikroplastike
pa obstaja še veliko drugih opisov na spletu in različnih literaturah, tudi v člankih, ki se nanašajo na njene lastnosti oziroma na njene aktivnosti ali procese v okolju. In definicije, s katerimi se srečamo, so tudi te, da je mikroplastika sodobno onesnažilo, da je to nastajajoče onesnažilo, da so to onesnaževalci, ki povzročajo zaskrbljenost. Ta definicija je tudi v povezavi z Ehino definicijo, namreč veliko, bom rekla, kemikalij, ki jih v vsakdanjem življenju uporabljamo vse na podlagi Evropske kemijske zakonodaje, uredbe REACH, in pa tudi Evropske agencije za kemikalije opredeljuje kot contaminants of emerging concern, torej onesnaževalci, ki povzročajo zaskrbljenost. In v tem kontekstu je tudi onesnaženje z mikroplastiko prepoznano kot eno vodilnejših in pomembnejših okoljskih vprašanj, s katerimi se danes človeštvo sooča. Potem zelo zanimiva ali pa tudi pomembna lastnost mikroplastike pa je, da deluje kot kemijski vektor okoljskih onesnažil. In tega se mogoče premalokrat zavedamo. To pomeni, da imajo, rekli, mikroplastika kot majhni delci z veliko adsorpcijsko površino sposobnost, da potem, ko se sprostijo in ostajajo v okolju, nase vežejo tudi neka organska onesnažila, tudi te organska onesnažila, ki ne razpadajo, ki obstojijo v okolju dlje časa, tako da s tem se tudi poveča možnost kopičenja teh organskih onesnažil ali pa drugih okoljskih onesnažil skupaj z mikroplastiko, in seveda s tem se poveča potencialna akumulacija tudi v živih organizmih. Kot je moja predhodnica povedala, ko govorimo o plastiki, zato da lahko pridobi svojo uporabno vrednost, so ji dodani tudi neki aditivi, in v določenih izdelkih je lahko teh aditivov tudi do 50% celotne strukture. In te imajo različne funkcije, ki, bomo rekli, uporabnost polimernih materialov izboljšujejo. In tudi ti, ne vsi, ampak nekateri od teh aditivov predstavljajo okoljski izziv, okoljski problem, saj se v bistvu z razgradnjo plastike v okolju in nastankom mikroplastike v okolje vnaša tudi te kemikalije. In za nekatere, bom rekla, in jih bomo še v nadaljevanju na drugih webinarjih tudi opisali, je že jasno, da delujejo ali kot hormonski motilci, ali imajo negativen vpliv na samo reprodukcijo, torej na razmnoževanje, ali pa so celo potencialno kancerogeni. Tudi skupni raziskovalni center, ki deluje v okviru Evropske unije, je leta 2020 izoblikoval neko splošno shemo, ki nam prikazuje, kje so sploh viri mikroplastike v našem okolju. In definirali so jih v 3 večjih skupinah, ki sem jih tukaj zgoraj tudi označila. Torej, mikroplastika lahko prihaja tako iz industrije, iz urbanega okolja, torej iz prometa, iz gospodinjstva, torej iz naših vsakdanjih, bom rekla, življenjskih navad, in poti, skozi katere pa mikroplastika lahko obremenjuje okolje, so pa tako različne vode, lahko je to odpadna sanitarna voda, lahko so to stoječe vode, površinske vode, lahko je to posledično tudi so tla in pa tudi zrak. Tako da so to mediji, v bistvu preko vseh medijev, lahko mikroplastika, rekla, prihaja v okolje. Tudi sama sem za lažjo predstavljivost mogoče to predstavitev malo bolj skoncentrirala, da boste tudi tisti, ki se prvič mogoče s to tematiko srečujete, lažje, bomo rekli, razdelili te vire mikroplastike. Zdaj, mikroplastiko lahko namerno proizvajamo, torej se
ti polimerni materiali že proizvajajo v tej velikosti do 5 nanometrov in se uporablja kot surovina, torej kot neki industrijski peleti, granulati, vlakna, za proizvodnjo nekih večjih makroplastičnih izdelkov. Lahko pa se mikroplastika namerno proizvaja tudi za izboljšanje lastnosti določenih izdelkov. To je pa na primer v izdelkih za osebno nego, kjer se mikroplastika dodaja v obliki mikrokroglic, in to na primer so kakšna čistilna mleka, pilingi, kjer lahko imajo te mikrokroglice zelo različne funkcije, pa tudi o tem v nadaljevanju malo več. Nastane pa lahko mikroplastika potem tudi med samim življenjskim ciklom plastičnih izdelkov, torej z rabo, z rabo plastičnih izdelkov in pa mogoče tudi z obrabo, izrabo, z erozijo, spiranjem, na primer tudi spiranjem teh mikrovlaken iz na primer sintetičnih tkanin. Potem zadnjo bi pa lahko opredelili še te večje plastične izdelke, makroplastične izdelke, ki v bistvu jih nepravilno ali pa mogoče nepravilno uporabljamo, nepravilno tudi odlagamo, torej makroplastični izdelek ostane odpadek in se potem pod vplivom različnih fizikalno-kemijskih procesov ob pomoči ponavadi UV žarkov, torej svetlobe in te energije pretvori v mikroplastiko, torej manjše delce velikosti do 5 milimetrov. Torej vidimo, da imamo virov mikroplastike kar precej, sicer pa mikroplastiko v grobem delimo pa v dve skupini. To sta primarna in pa sekundarna mikroplastika. Zdaj, če se mogoče naredimo korelacijo tudi na zgornjo shemo iz prejšnje drsnice. Primarna mikroplastika je tista, ki se namenoma proizvede, torej kot granule, vlakna, kot dodatek nekim izdelkom, za proizvodnjo izdelkov, za izboljšanje njihovih določenih lastnosti in jih nato, bomo rekli, namenoma ali nenamenoma ob obrabi plastičnih izdelkov sproščamo v okolje. Torej, to je primarna mikroplastika. O sekundarni mikroplastiki pa govorimo takrat, kadar le-ta nastane nenamenoma kot rezultat razgradnje, preperevanja, razpadanja makroplastičnih izdelkov. Torej, o sekundarni mikroplastiki govorimo takrat, kadar gre za nepravilno odložen, zavržen plastičen material. Anja, eno vprašanje bi imel glede biorazgradljive plastike. Skratka, če jaz recimo biorazgradljivo vrečko vržem nekam, v reko Savo in potem nekam odpotuje, kaj se z njo zgodi? Še vedno nastaja z nje mikroplastika, ko to razpade ali... Tu bi zdaj bilo zelo fajn, če bi bila še gospa Irena prisotna. Ona je prikazala to shemo, rečemo bioplastike ali pa bioplastika je definirana tista, ki je ali biorazgradljiva ali iz biopolimerov proizvedena. Zdaj, če je ta bioplastika iz biorazgradljivih komponent sestavljena, tukaj ni, v bistvu tudi, če nastane mikrooblika teh polimernih materialov, se potem ti naprej razgradijo. Torej ne ostajajo v mikroobliki ali pa v mikrovelikosti v okolju. Ja, me razumete? Ja. Tako da zdaj, koliko časa pa to traja, je pa verjetno odvisno od materiala oziroma izhodne surovine, iz česa je in se verjetno tudi razlikuje. Ni pa to, če sem jaz to pa prav razumela, ko so ti testi biorazgradljivosti, da traja nekje tudi do 12 dni, lahko pa tudi pri teh večjih, mogoče vrečkah, pa še kaj več. Mogoče bi kaj mogla še preiskati, kakšno raziskavo. Sama tega še nisem stestirala, bi bilo pa mogoče smiselno, kdaj narediti eksperiment, pa takšno vrečko dati v zemljo, pa mogoče spremljati razgradnjo.
Okay. Mogoče še kakšno vprašanje na tem mestu? Okay. Zdaj pa si samo še poglejmo, no, da bomo lahko ločili še malo bolj podrobno primarno in pa sekundarno plastiko, mikroplastiko. Pardon. Torej, primarna mikroplastika. Imamo torej številne gospodinjske izdelke, vključno z izdelki za osebno nego, kozmetiko, kjer primarno mikroplastiko najdemo v obliki mikrokroglic. Potem druga skupina so pa primarna mikroplastika v obliki surovine, ki se uporablja za proizvodnjo plastičnih izdelkov, številnih produktov, kot so pnevmatike, barve, tekstil. Zdaj, našla sem raziskavo, ki je pokazala, da ljudje letno proizvajamo in okolje sprostimo nekje 1,5 milijona ton primarne mikroplastike. Zdaj, koliko je to? 212 gramov na leto per capita, torej na osebo nekje 212 gramov ali 43 plastičnih vrečk na osebo, torej 1 vrečka na teden. Zdaj, jaz sebe ne vidim, ampak upam, da me boste vi videli, ne? A se vidi tale kozarec? Ja, ne? V tale kozarec, navaden kozarec za pitje, sem natehtala 212 gramov sladkorja. Da imate občutek, o kakšni količini govorimo. To je povprečni izračun oziroma ocena na prebivalca. Je pa treba opozoriti, da ta podatek je povprečje, obstajajo razlike med različnimi regijami in kontinenti. Ne vem, v Afriki je ta količina toliko nižja, da bi lahko enačili samo z 22 plastičnimi vrečkami, medtem ko v Ameriki je pa ta količina toliko večja in jo lahko enačimo s količino nekje 150 vrečk na osebo, kar je bistveno več. Mi, Evropejci, smo pa nekje v tem povprečju oziroma malo nad tem povprečjem, če gledamo per capita. Splošno so v tej raziskavi in pa tudi v drugi raziskavi še v letu 2019 pa identificirali, tistih 7 ključnih virov primarne mikroplastike ali pa tiste najpomembnejše. In seveda ena izmed zelo pomembnih virov so pnevmatike. Druga so sintetična vlakna, torej sintetični tekstil v veliki meri, tudi ladijski premazi, cestne oznake, izdelki za osebno nego, plastični peleti, torej surovina kot taka, in pa mestni prah. Zdaj, vsi ti viri so posledica različnih aktivnosti, bodisi gospodarstva, gospodinjstva, tako dejavnosti na kopnem kot tudi na morju. Torej, gre za precej razpršeno produkcijo primarne mikroplastike. Zdaj, če pogledamo mikrokroglice, o katerih bomo na drugem webinarju kar precej govorili, mogoče samo to, kateri so zdaj tisti polimeri, ki jih največkrat v kozmetiki in v izdelkih za osebno nego srečamo. Najpogosteje so to polietilen, polipropilen, polimetilmetakrilat, polietilen tereftalat in pa polietilen glikoli različnih mas. Najdemo pa to plastiko, te sintetične polimere v čistilnih sredstvih za obraz, zobnih pastah, peeling kremah, tudi v nekaterih ličilih, v pudru in tako naprej. In ocenila je ta Plastics Europe organizacija, da nekje v 6% vseh tekočih izdelkov za čiščenje kože, ki se prodajajo v Evropi, torej Evropska unija plus Švica in Norveška, vsebujejo mikroplastike in od tega jih največ vsebuje polietilen. Zelo zanimivo raziskavo smo pa leta 2019 naredili tudi na šoli, ki jo bomo na naslednjem webinarju v podrobnosti tudi predstavili, kjer smo pregledali zobne paste na slovenskem trgu in naša raziskava je pokazala, da je kar 52% zobnih past, ki smo jih mi
vzeli podrobno ogled, torej in smo pregledali deklaracije, vsebovali plastične komponente, med njimi kar 66, mislim celo malo več kot 66% polietilen glikole. Tako da v tem sektorju izdelkov za osebno nego je mikroplastika, ki se namenoma dodaja izdelkom, res zelo kritična in je tudi pod presojo v smislu regulative ali pa omejujoče regulative, omejujočih predpisov, ki bodo v prihodnje vnos in pa uporabo mikrokroglic v kozmetiki tudi zelo omejili oziroma celo prepovedali. Če pa pogledamo surovine, torej pelete, granulate, vlakna, kosmiče, prah, torej ki se uporabljajo kot izvorni material za produkcijo plastičnih izdelkov, iz tega vidika je pa največ mikroplastike iz aktivnosti prometa, torej pnevmatik, ob obrabi, ob odrgnini, torej ob eroziji pnevmatik in pa seveda sintetična tekstilna vlakna so tista, ki predstavljajo zelo velik delež te primarne mikroplastike. Tukajle sem pripravila še eno shemo, oziroma jo je pripravila Mednarodna zveza za ohranjanje narave in naravnih virov, tudi v okviru predhodno omenjene raziskave. Namreč naredili so model in naredili analizo vseh odpadkov plastičnih in pa mikroplastike in so ocenili, da bi lahko 15 do 31% vse plastike, ki jo mi najdemo, imamo v oceanih, izvirala iz primarnih virov. Torej, to pomeni, da še vedno velika večina plastike v oceanih predstavljajo makroplastični izdelki, torej govorimo o sekundarni mikroplastiki, se vidite tukaj različne plastenke, vrečke in tako naprej, medtem ko od 15 do 31% te plastike pa lahko izvira iz primarnih virov. In ti primarni viri so tukaj gor tudi navedeni in vidimo, da je večji delež, torej tretjina primarne mikroplastike izvira iz sintetičnih tekstilnih vlaken, skoraj 30 pa iz prometa, torej iz pnevmatik. Medtem ko mogoče zelo zanimiv podatek, izdelki za osebno nego prispevajo nekje po oceni tega modela 2% primarne mikroplastike oziroma mikroplastike v oceanih. V tej raziskavi so tudi ugotovili, da večina, torej mislim, da celo več kot 95% vse te plastike, bodisi je to makroplastika, primarna, sekundarna, nastane zaradi dejavnosti na kopnem in se potem preko različnih poti, ali je to cestni odtok, tukaj ocenjuje nekje 60%, ali izpiranja preko sistema za čiščenje odpadnih voda, nekje četrtina te plastike prenese v oceane. Tako da to so zelo eksaktni podatki, ki so že znani. Seveda, kar sem glih omenila, ob obrabi se pa potem primarna mikroplastika preko odpadnih voda, preko čistilnih naprav, cestnih odtokov, izpiranja vnaša v naše okolje. IUCN, torej Mednarodna zveza za ohranjanje narave in naravnih virov, je naredila tudi raziskavo po regijah, po celotnem svetu. Vzela je 7 regij in je v bistvu ovrednotila, doprinos primarne mikroplastike k celotnim izpustom plastike in mikroplastike v okolje. Jo, bomo rekla, te številke obdelala oziroma pomnožila še z faktorjem oziroma s kazalniki, ki povedo število prebivalstva v tej regiji, torej bruto domači proizvod, torej
koliko je država razvita, koliko je država tehnološko razvita, kako je bogata, in potem izračunala ta doprinos primarne mikroplastike k temu globalnemu onesnaževanju. In vidimo, da v Indiji in Južni Aziji je ta odstotek skoraj 20%. Medtem ko v Južni Ameriki, Afriki, Bližnjemu vzhodu pa ne dosega, oziroma dosega tam od 8 do 10%. Tako da te raziskave mednarodne zveze so tudi prosto dostopne, tako da če koga te stvari zanimajo, si jih lahko tudi na spletu prebere. Morda še samo ta primer, ki je nam zelo blizu, primer iz Nemčije. O tem smo tudi že v uvodni predstavitvi govorili. V Nemčiji so leta 2018 naredili raziskavo, kjer so ugotavljali izvore primarne mikroplastike v okolju in so ugotovili, da je, bom rekla, prispevek vsakega prebivalca k onesnaževanju s primarno mikroplastiko kar 2435 gramov. V predhodnem predavanju smo že definirali Nemčijo kot eno izmed največjih proizvajalk ali pa držav članic Evropske unije, ki ima potrebe po plastiki. In sem tudi tukaj pripravila, da si boste lažje predstavljali 2435 gramov. Predstavljate si dve originalno zapakirani vrečki sladkorja in še takole pol litra sladkorja zraven. To je ta količina, ki so jo definirali v Nemčiji. Zanimivo pa je, da so večji delež, torej kar polovico te mikroplastike pripisali uporabi pnevmatik, torej uporabi odrgnine pnevmatik, kar je seveda rezultat gostega prometa na tem področju. In še enkrat, da naj ponovim, to so samo primarni viri, torej ne gre za sekundarne vire, ampak samo primarni viri. Zdaj pa, če mogoče še pogledamo sekundarno mikroplastiko, ki smo rekli, da nastane takrat, ko mi, bomo rekli, neprimerno odložimo ali odlagamo plastične izdelke oziroma tudi plastične odpadke. In ti se pod vplivom različnih fizikalno-kemijskih procesov, pod vplivom UV sevanja drobijo, preperevajo, razpadajo. Glede na to, kakšna je lahko, če gre za, na primer, polsintetični material, lahko tudi prihaja do razgradnje s pomočjo mikroorganizmov, in ti manjši delci, ki pri tem nastanejo, se pa imenujejo sekundarna mikroplastika. Zdaj, mogoče še tukaj pri sekundarni mikroplastiki omenim še to, kako vi lahko v svojem domačem okolju prepoznate, na primer, da je nek plastičen produkt, izdelek, ki ga uporabljate, mogoče že odpadek in da je že prišlo do razgradnje. Ne vem, to pomeni, če se zunanjost tega izdelka skrha, da se zmanjša mogoče sama masa, da se izgubi sploh uporabna vrednost, torej mehanske lastnosti tega produkta, da se razbarva, porumeni, da barva zbledi, da se te tipične lastnosti izdelka spremenijo, da nastanejo kakšne razpoke, da dobi izdelek tak kredast videz. In to so vsi znaki, da že prihaja do razgradnje izdelkov zaradi, bomo rekli, odlaganja ali odlaganja v okolju. Morda še samo to, raziskave, dve raziskave izpred nekaj let so pokazale, da med vsemi sekundarnimi viri, torej sekundarna mikroplastika, največ prihaja iz odpadkov na splošno, torej odlaganje plastičnih odpadkov na splošno. Ogromno sekundarne mikroplastike nastane iz odpadne ribiške opreme, ribiških mrež, in pa tudi na splošno obraba na odlagališčih, reciklažnih mestih in tudi objektih. Zdaj, mogoče samo kot neka neuradna napoved, ko bomo govorili o mikroplastiki v urbanem okolju, v industriji,
bomo poskušali pridobiti tudi gosta, ki ima izkušnje z ribiškimi mrežami in pa reciklažo torej najlona, ki se v tem sektorju močno uporablja, tako da mislim, da se bomo k tej tematiki še vrnili. Zdaj, mogoče na tem mestu res počasi zaključimo za danes, da ne bo preveč. Tako kot sem rekla, nesmiselno je, da se v vsakdanjem življenju zavedamo prisotnosti, pa potencialne prisotnosti mikroplastike in na tak način bomo lahko zavestno prispevali k zmanjšanju vnosa mikroplastike v okolje. In tudi to moramo ponovno razmisliti in pa pretehtati uporabno vrednost plastike v vseh fazah njihovega življenjskega cikla. Torej, zagotoviti neko trajnost plastike, ponovno uporabo, seveda k identifikaciji teh plastičnih aditivov, različnih organskih onesnažil, ki se lahko gor vežejo, in to so tudi izzivi, ki jih bomo tudi še v nadaljevanju večkrat omenili. Da pa res zaključim, zadnja drsnica, da zaključim današnjo webinar, tudi to, da se zavedamo, da obstajajo različna regulativna in zakonodajna orodja, katerih cilj je nadzor, zmanjševanje in pa upravljanje z uporabo plastiko, predvsem z največjim poudarkom na tisti plastiki, ki je namenjena enkratni uporabi. In leta 2017 je Evropska komisija zaprosila EHO, torej agencijo, za oceno znanstvenih dokazov, torej za sprejemanje regulatornih ukrepov v zvezi z mikroplastiko, ki se namerno dodaja izdelkom, kamor spada na primer kozmetika kot taka. In leta 2019 je EHA potem ta predlog objavila in izzvala države članice k komentarjem, tako da zdaj se ta dokument še pripravlja, lahko tudi na spletni strani EHE to spremljate. Sigurno je pa nek dolgoročni cilj oziroma predlog teh omejitev, da se v 20 letih po uvedbi teh omejitev prepreči izpust vsaj 500.000 ton mikroplastike. Kako ta zakonodajno orodje deluje na nivoju kozmetike, bomo pa tudi še na webinarju v februarju. Tako da hvala za vašo pozornost, hvala vsem, ki ste zdržali do konca. Če je kakšno vprašanje, smo se še seveda na voljo, sicer smo pa tudi dosegljivi preko kontaktnega e-maila projekta, lahko pa me tudi kontaktirate na moj naslov. Tudi če kdo želi karkoli predlagati za naslednje webinarje, ima vso možnost, da to tudi predlaga. Tako da hvala lepa še enkrat.